Testiranje s hitrimi antigenskimi testi in začetek cepljenja proti COVID-19. Začetek pouka v šolah za otroke s posebnimi potrebami, tik pred začetkom pa je dolgo pričakovana obnova Cerkljanskega mostu čez Krko. V Sevnici so leto začeli s prejetim proračunom, v Brežicah pa so se izkazali z zbiranjem pomoči za ljudi v Petrini in okolici, ki jih je prizadel rušilni potres. Bodite z nami ob 20. uri.